Zagotovo bojo v prejšnjih časih velike napake, kajti nekaj časa je vodil zadevo tudi gospod Šinkovc, ki pa je evidentno pokazal, da ni, ne dosega nivoja tega, te pozicije. Ampak ni bila jih prejšnja vlada zelo transparentna? Pa to. Nač ni bilo transparentno, vse je bilo tako nekam kilo, skrito, prikrito in jaz mislim, da je zdaj bolj transparentno.